Lep pozdrav, z vami sem Ilerion in tu so bojne mačke. Razložil vam bom nekaj malega o mačji bazi. Izboljšave mačje baze se delijo na Cat Cannon Attack, Cat Cannon Range, Cat Cannon Charge, Worker Cat Rate, Cat Worker Cat Wallet, Base Defense, Research, Accountant, Study in Cat Energy. Kot si je možno videti, so v večini teh izboljšav na voljo izboljšave do stopnje 20 plus 10. Do 20. stopnje lahko vsak razvije bazo, ko doseže določeno stopnjo igre. S tem, da od 20 naprej mora pa uporabiti mačje kartice, ki odprejo tiste mačje kapsule in dobiš na voljo izboljšave določenih lastnosti ali pa dobiš kakšno izmed mačk. Ko katero izmed teh kapsul oziroma katero izmed teh lastnosti baze razviješ do končne stopnje. Tukaj se vidi, da imam samo še study pa cat energy na manj kot 30 stopnji. Ko katerokoli izmed ostalih, pa ko bom tisto nadgradil na 70 stopno tudi, že dobiš vse te izboljšave, ki jih ne moreš uporabiti, lahko zamenjaš za redke mačje kartice v razmerju 5 teh izboljšav za eno redko mačjo kartico. Nedolgo nazaj sem dobil eno izmed izboljšav in sem zamenil, tako da moram dati skupaj samo še 2 te izboljšavi in dobim eno redko mačjo kartico. Ker pa zaradi storage-a, ki je pri meni prazen, pač ni tako lahko narediti. Zdaj, redke mačje kartice imajo to lastnost, da z njimi dobiš lahko redke mačke, ki jih še nisi imel. Lahko dobiš enake kartice oziroma enake kapsule, kar pomeni, da tiste mačke lahko prek teh kapsul izboljšaš, brez da je potrebno dodajati kaj denarja. Če pa nimaš tega, pa lahko uporabiš tudi v marsikaterem primeru, tako kot tale gamatote, ki ga bom zdaj poslal, nabirati na ekspediciji Cat Eye. Ta mačja očesa, ki se jih spet deli na Special Cat's Eye, Rare Cat's Eye, Super Rare Cat's Eye in Ultra Super Rare Cat's Eye, zvišajo končno stopnjo teh bojnih mačk in s tem lahko izboljšaš stopnjo mačk, tako kot imam recimo pri Domcat, ki je kasneje izboljšana na Executioner, ne vem pa točno, kako se že reče tretji stopni, ampak jaz sem jo uspel razviti na maksimalno 40 stopno. Prek teh posebnih mačjih očes. To bi bilo za danes vse. Se vidimo kasneje. Lep dan in ostanite srečni.